Dobar večer, da vidimo, kdo je že na liniji. Aha, tole to deluje, vidimo. Bom dala raj screen share, po moje bo boljš, kot da zdaj na veliko kažem mene. Ampak zdaj, ko se še prijavljate, pa še mečken manjka, dober večer, dobrodošli v webinarju. Danes bomo govorili o kreaciji tega, kar si želimo, in bomo seveda bom razlagala tisto, kar je res pomembno pri vsem skupaj. Preko četa lahko sodelujete, lahko sprašujete, Silvana, vidim, da že obvladate, Andreja, dober večer, lahko napišete vprašanja. Ta vprašanja jih jaz vidim, tako da dejansko nihče drug ne vidi vašega vprašanja, samo jaz ga lahko preberem, tako da lahko brez problema vprašanja dodajate svoje vprašanja in s tem, da tudi webinar sem pripravljena na ta način, da nihče drug ne vidi, kdo je prisoten na webinarju. Tako da v glavnem, to je to. Čakajte, jaz samo še toliko, da na drugem računalniku se prijavim zaradi tega, da bom videla, kaj se vam prikazuje. Takole, pa pol začnemo, se pravi tako. Ok, mislim, da je to to. Jaz bom zdaj šla kar na predstavitev, dobrodošli vsi, nas je že preko 80 na tem webinarju, tako da nas je kar nekaj. Vesna, dober večer. Včeraj je Vesna napisala pismo hvaležnosti. Se pravi, pismo hvaležnosti iz prihodnosti. In kdor še tega ni naredil, naj naredi oziroma bom vse en ponovila. Prvi ritual, tak, tisti, ki je zdaj pomemben še pred novim letom, je, da napišete sebi pismo hvaležnosti, kot da bi ga pisali decembra leta 2023. In se pravi, kot da bi ga pisali v prihodnosti za nazaj. In pišete, ta trenutek sem tako hvaležna za. In pišete vsa področja vašega življenja in boste videli, da kako enostavno teče energija. Jaz sem to včeraj naredila. In mogoče še ena ideja, če vidite, da imate določene stvari, ali pa da mogoče rabite mečkan opolnika, si lahko napišete tudi področja, kjer niste zadovoljni in potem vse tisto pač skurte. Nataša, dober večer. Katarina, dober večer. Potem naprej Marija, Živjo, lejte, dober večer vsem. Res smo zdaj že stari znanci. Ne vas opomnim, da po novem letu bojo te četrtki zvečer registrirani oziroma rezervirani samo za tiste, ki ste v moji šoli naprednega samozdravljenja in zavestnega ustvarjanja. Se pravi, četrtki bodo potem rezervirani samo za to skupino in ta skupina bomo imeli pač pogovore v živo, s tem, da vsak ponedeljek zvečer spet rezervirano samo za to skupino, da bomo predelali določeno temo in nekako sem naredila program, da v enem letu bomo predelali to, kar sem se jaz sama naučila v dobi 30 let. Se pravi, nekaj imamo zadelati, verjamem pa, da ko bomo te stvari predelali, boste popolnoma novi. No, zdaj preden grem na vse ostalo, zdaj, če pogledam, se snema, ja, Andreja bo posnetek, ga bom poslala, tako da mogoče ga bom dala na YouTube, to bom pol videla, ampak se snema, tako da hvala za opomnik, krasno, v prihodnosti, ko napišemo to svoje pismo, mi s tem kreiramo svojo bodočnost. Dejansko začne teči v ta pravo smer naša energija. No, zdaj pa glede na to, da nas je res že kar nekaj, bom dala kar prezentacijo, se pravi screen share in ja, se mi že kar dobro gre. Zdaj sem pa že čist ponosna sama na sebe, ker vidim, da nekako stvari tečejo. V glavnem, danes bomo govorili o tem, kako bomo priklicali v svoje življenje
čim več dobrega. Kako bomo v bistvu zavestno ustvarjali to, kar si mi vsi želimo. Vsak izmed nas si želi veliko sreče, veliko zdravja, veliko uspeha. In vsako novo leto si želimo vse to, si izrekamo. Želimo ljudem povedati tistem, ki jih imamo radi, želim ti vse dobro. In vemo, da vsako novo leto se nekako ponovi in po enem letu smo spet tam. Pa veliko sreče, pa veliko zdravja, pa veliko vsega dobrega, nekateri reče pa veliko denarja. No, v vsakem primeru, če ne bomo nekaj spremenili, se bo spet ponovilo še eno leto, ki bo peljalo skozi vzpone in padce in na koncu rečemo, oh, hvala Bogu, tega leta konc. Tega leta nočem več. In če ste na tej točki, da rečete, takega leta ne želim več, pomeni, da boste res zavestno mogli začeti nekaj delati drugače, ker drugače bo spet ponovilo novo leto. Se pravi, še eno leto, ki ga nekako pregurate. In mislim, da je že dosti, da guramo iz leta v leto, čas je, da začnemo napredovati, da gremo naprej, da enostavno, da naše življenje nas podpira pri našem potovanju, ne da nekako gremo iz ene drame v drugo, pa na koncu rečemo, oh, hvala Bogu, da je konc tega leta, utrujena sem. A ne? Da zdaj še pogledam, Alda, dober večer, lejte, tukaj Aldino zgodbo vedno poudarjam, ampak res vam želim povedati, gospa Alda je shujšala 72 kg samo s tem, ko je sledila zakonitostim, ki so zapisane v knjigi, ko imajo hormoni žur. In danes sem govorila z eno gospo, ki je njena hčerka shujšala 25 kg samo na ta način, ker je osvojila glikemični indeks. No ja, to je tema za drugič. Danes ne bomo o tem govorili, kako kombinirati glikemični indeks, ampak neverjetno, dejstvo je, da stvari delujejo. No pa Frančiška, dober večer. Krasno Maja, hvala za povratno informacijo, da se dobro sliši. No, zdaj pa pejmo kar na tole zavestno ustvarjanje. Eno stvar vsi vemo, da se res človeštvo dviga na višje vibracije in to občutimo, da se nekaj dogaja. Zdaj pa druga stvar pa je pri vsem tem, ker ko se dviga, ko nekaj raste, se lahko zgodi, da vzbudi tudi valovanje. In to valovanje, da nekoga moti vaša rast, da nekoga moti vaša svetloba in potem ta vaša svetloba ga tako močno mota, da kar naprej moti, kar naprej buta v vas ta njihova tema, je pa druga stvar. Zmorem občutiti ljubezen. In takrat, ko ne zmorete občutiti ljubezen, ko se najdete v tem, da obsojate, da ste žalosti, razočarani, da tisto, veš, kva mi je rekel, kaj mi naredil ta človek ali pa naredila, ne? Da si ponavljate pozitivno afirmacijo, bom zdaj šla kar naprej, zaradi tega, kar vam jo želim pokazati, da si jo prepišete in to res tako močno deluje in to je blagoslavljam te v imenu Kristusove ljubezni in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. Če boste na ta način to ponavljali neprestano v svojih mislih, verjemite mi, vaši mučitelji bodo odšli iz vašega življenja. In prav danes me je ena gospa spovolna na to, ker je rekla, da v službi je začela ponavljati to, ta blagoslov, da je sodelavka, ki je nosila razdor v pisarno in je rekla in ta gospa je dobila novo službo in tam bo zdaj ona zadovoljna in ko je odšla, vsi smo rekli, oh, kakšen mir. Zdaj pa nekoč sem bila na enem predavanju in na tem predavanju je rekla ena gospa, da ona naredi pa po svoje, pa reče, blagoslavljam te z ljubeznijo in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja, po domač povedan, zdaj dejte sami, pi, kurc te gleda. No, ne vem, če je ta energija ravno energija blagoslova, ker je bolj energija gorjače, ampak če pa pokličemo na pomoč v imenu Kristusove ljubezni, ker ponavadi, ko smo mi v nekih odnosih, ko ne zmoremo občutiti ljubezni, brezpogojne ljubezni, če takrat pokličemo na pomoč Kristusovo ljubezen, vedno pride in ta Kristusova ljubezen je brezpogojna ljubezen in sprejemanje.
Zato izgovarjajte to trditev na ta način: blagoslavljam te v imenu Kristusove ljubezni in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. In boste videli, kako se bojo stvari začele okrog vas spreminjati. No, to je zdaj prva zadeva. No, druga zadeva pa, to je spet ena trditev, če je v moje najvišje dobro in v najvišje dobro vsega življenja, naj se učim. In dovolite, da se naučite novih stvari. A ne? Ker če ponavljamo eno in isto, in to je definicija norosti, ne moremo pričakovati drugačnih rezultatov. Se pravi, potrebno bo nekaj narediti drugače, da lahko pričakujemo drugačne rezultate. No in to drugače vas bom zdajle osnovne korake naučila, da boste vedeli, kaj je treba narediti in boste vedeli, osnova tega, kar je treba drugače, se ne začne pri zunanjem svetu, ampak se začne pri ljubezni do sebe. In to je povezano spet s čakrami. Ampak pojmo zdaj na tole kreiranje. Se pravi, blagoslavljaj vse, kar si želiš, da se izboljša in blagoslavljaj vse, kar želiš, da pride v tvoje življenje. Zavedajte se, da ste povezovalni člen med stvarstvom in zemljo in predvsem, da je naše naravno stanje je stanje ljubezni, tako kot pri otroku. Ne? Otrok je naravno stanje njegovo, je srčnost, je dobra volja, je, veste, otroci so srčkani. In zdaj, če pogledamo, mečkani otroci jokajo takrat, ko niso zadovoljene njegove potrebe. No in ravno tako, ko naše potrebe niso zadovoljene, ko smo odrasli, ponavadi ja, jokamo od žalosti, ampak vseeno lahko pa pademo tudi v jezo, v razočaranje in potem nekako se skupaj potlačimo in nastane ena velika štala s tem, kar ustvarjamo potem v svojem svetu. In prav ta, ne, mogel bi biti tako kot dan in noč sta nekako v ravnovesju. Čeprav je zdaj več noči kot dneva, pa potem se dan podaljšuje, pa pride do čistega ravnovesja 21.6., se pravi po letni solstici, ko se izenačita dan in noč, takrat je najdaljši noč, v glavnem vmes, takrat, ko je nekje okrog pomladi, je približno enaka dolžina noči, kot je enako dolgo dan, ampak v glavnem gre se za to, da se spravimo mi v ravnovesje, da vedno, kar se dogaja, da nekako plovemo v tem in zanič sem sama pri sebi razmišljala, bilo je tako, da mi smo zelo imeli eno špansko dekle pri nas na izmenjavi in potem se ena od prijateljc je bila na naslovu 88, ni pomembno, kater kraj, in sem rekla, joj, teli pa imajo kakšno stvar za predelati glede osebne rasti. Močno so povezani s samim denarjem, a ne? Osmica, energija preživetja. Po drugi strani pa osmica, ko jo sešteješ 8 plus 8, a ne? 88 pa nastane vibracija števila 7, pomeni pa osebna rast. In te ljudje, če ne delajo na osebni rasti in kakor se jim vidi po zgubanih obrazih in zaskrbljenih pogledih, ne delajo, jih življenje tako močno premetava iz ene situacije v drugo, da ne bi bila v njihovi koži. No ja, ampak vsak ima svojo pot v svojem življenju. Zdaj pa poglejmo, kaj ustvarjamo. Zdaj, če gledamo, sama nosečnica 9 mesecev čaka na rojstvo tega otročka. Na začetku, ko nastane plod, na začetku, ob spočetju, tako kot zdelane, zdaj je na začetku kreiramo, kakšno novo leto bo nastalo. Kreiramo to, kar želimo v novem letu. Moramo točno vedeti oziroma pogledamo, kaj je to, česa želimo manj v naslednjem letu, česa želimo več v tem letu in predvsem, kaj me moti. Tukaj ni, da smo mi negativni, ampak pogledamo resnici v oči. Kaj me moti? Kaj mi gre na živce? Kaj je tisto, kar vedno znova z meni naredi takole? Če si ne priznam, kaj mene dejansko moti, kako bom vedela, kam želim iti?
Leta, leta nazaj, ko sem jaz pustila službo, jaz danes vem, kaj me je takrat tako močno motilo, da sem pustila službo. Takrat, to je bilo še v času skoraj da socializma, mi smo delali za železno ograjo. In še prva leta, ko sem delala še v domelu, se pravi je bila takrat še Iskra, smo ob dveh, ko je bilo konec službe, oziroma potem kasneje ob treh, so dvigali rampo. In v osnovi mene je motila rampa. Mene je motil, da delam za ograjo. To je bilo tisto, kar je v meni zbujalo tako tesnobo, da tukaj ne morem več delati. Ampak ok, takrat sem samo to vedela, jaz ne morem delati v službi. In to je bila ena moja odskočna deska, oziroma osnovna odskočna deska, ker sem vedela, vem, da tega ne morem več delati. Se pravi, je super, da veste, česa ne želite več. Priznajte si resnico. Ne vem, če vidite, da vedno znova greste v službo, ker se vam dobesedno obrača, pomeni, da je to jasen klic vaše duše, delaš proti sebi. V redu je, občutiš, da to ni za tebe, dovoli, da se v tvojem življenju zgodijo čudeži. Dovoli, da v tvoje življenje začnejo pretekati drugačne stvari, drugačne okoliščine. Dovoli, da se nekaj spremeni. Ne? In zdaj pogledajte, če bi se jaz oklepala te službe, ne pa je varna, pa je za nedoločen čas, pa ne, to moram obdržati. Normalno, da bi obtičala tam. Po drugi strani pa, kar sem vedela, ne morem več na ta način, sem se spustila iz tega varnega območja in to nevarno območje, v narekovajih, me je pripeljalo sem, kjer sem danes. Se pravi, sem si dovolila iti na potovanje. No, tako da dobesedno isto pri nosečnosti. Ne? Ona, ko zanosi, ne ve še, kako bo zgledal porod, ve samo to, da se nekaj začel spreminjati, da bo otroček, da prihaja nekaj novega in je v bistvu se začelo z neko odločitvijo, ko je rekla, želim to novo življenje. No in ravno tako je pri nas, ne? Želim nekaj novega, je začetek, moramo pa vedeti, kam gremo. Ne? In to, kam gremo, določa pa pač to, kaj mene moti pri tem, kar se meni dogaja. Zadnjič na zadnjem webinarju sem vam že tole sliko kazala, ampak vseeno vam želim še enkrat pokazati, ker to je avra človeka, ki je v strahu. To je avra človeka, ki ima zelo nizke vibracije, ki vibrira žalost, predvsem, lejte, po auri, se točno vidi, kaj vibrira. Močno ima prizadeto prvo čakro, korensko čakro, se pravi temeljna prepričanja, kdo jaz sem. A pa bom zmogel zaslužiti denar. In ker ima velike težave tukaj noter, vidite, da je primanjkljaj kolena, ima velike težave s spolno čakro, v osnovi je zasvojen s spolnostjo, ima težave z denarjem in seveda ima težave s koleni, na fizični ravni ga bolijo kolena in si misli, aha, obraba kolen, vse to normalno za moja leta. Ampak osnovni problem je tukaj, da ima zelo, zelo slabo mnenje o sebi. In kdor ima v bistvu zelo slabo mnenje o sebi, ga ves čas boli hrbtenica, oziroma ni nujno, da ima slabo mnenje o sebi, lahko je prestrašen. Lahko pa kot duša predeluje neke vzorce, neke premike, neke odnose, kjer so ga v mladosti popolnoma zakrčili, ga dali pod pokrov in je v bistvu zdaj naloga njegove duše, da iz tega ven se skople in da stoji vse svoji lepoti in veličini. Ne? Se pravi, mi moramo pogledati fizične znake, kje smo mi kot, kaj nas boli, ker na ta način točno vemo, kje imamo probleme. Se pravi, vsi tisti, ki imate težave s hrbtenico, s križem, s koleni, z nogami, s celulitom, ne nazadnje, maščoba na spodnjem delu trebuha in naprej težave z nizkim ali visokim pritiskom, kaže na to, da so močno obremenjene vaše čakre, ki so pod popkom. Se pravi, temeljna prepričanja, ki vas zadržujejo, da enostavno ne zmorete iti naprej. Po drugi strani pa,
ta temeljna prepričanja, če si vi predstavljate, da je tukaj med medenico noter kot neka energijska posoda. In vsa ta, a ne sploh pri tem človeku, a ne, če je tole energijska posoda tukaj noter, se vidi, da je dejansko cela naluknjena. In je to tako kot sod ali pa kot sito, ki samo teče skozi njega energija in tak človek nima zadostne zmožnosti oziroma ne zmožnosti, zmožnost ima zaslužiti velik denarja, ampak je mnenja, da on težko zasluži velik denarja. Prav s temeljnimi prepričanji. Zdaj dobro, začela sem govoriti o denarju, zaradi tega, ker ko mi voščimo novo leto, rečemo velik sreče, zdravja pa denarja. In vemo, da marsikdo zapravi zdravje, ker je v službi, kjer dela za denar. In po drugi strani, če bi imel srečo, bi pa mogoče zadel na loto. A ne? In mu ne bi bilo treba več hoditi na to tlako v službo in bi imel denar. Se razumemo, vse povezan s tem temeljem, to, kar mi drugim želimo za novo leto, je temelj. No in mi bomo zdaj se pogovarjali, kako bomo mi temelj pozdravili. Za vse tiste, ki imate težave s tem, da težko zadržite to energijo in da veste, da imate v sebi nek večji potencial, res vas toplo vabim v mojo šolo, kjer vas bom učila to, kar sem se jaz naučila. Ker zakaj vas lahko učim? Nekje sem to prebrala. Takšen, kot je vaš terapeut, takšni boste postali tudi vi. Se pravi, morate pogledati, zdaj mogoče prvo stvar pomislite, aha, učila se bom. To je bila naloga moje duše, ni nujno, da se boste vi učili, ker mnogim parom pomagam, da zakrpajo ranjeno dušo svojega zakona. Ampak gre se za to, da če vas bo terapeut, ki je brez denarja, učil, kako zaslužiti denar, kar vas lahko nauči, je sigurno to, kako boste vi brez denarja. Ne more vas naučiti nekaj, kar sam ne zna. Zato vam to govorim. Ne? Verjamem pa v to, da kar vas lahko naučim je pa to, da vzgradite zdravo samopodobo, zdrav odnos do sebe. To zdravo mnenje o sebi, ker to je pa temelj tega, kako se mi postavimo v svetu, kako se izražamo in predvsem, koliko počepnemo. Ne? Koliko to v bistvu rečemo en korak nazaj, si ne upamo izpostaviti, ne upamo govor, ne nazadnje, tudi v svojih čustvih, ker veste, se smo vsi na nek način ranjeni in se vsak po svoje na nek način zdravi. No zdaj pa, če gremo naprej, se pravi, mi v osnovi ljudje smo energija. In to osnovno energijo telo prenaša preko vode, ker če gledamo, kako nastane mavrica, mavrica nastane dobesedno preko svetlobe in vode. In ko se to dvoje združi, v bistvu voda prenaša informacijo. In prav voda je tista, ki je ključna pri tem, kako delujejo naše celice, kako naša medcelična tekočina deluje, koliko strupov ostaja v telesu. In seveda, tem sem tudi že govorila, ampak vseeno ni ne škodi dvakrat povedati, voda, ki je izpostavljena hvaležnosti, ljubezni, tvori krasne kristale. In poglejte to, ljubezen in hvaležnost skupaj tvori takle čudovit kristal. To je pogruntal doktor Emoto. In zdaj, če gledamo, da nastane tako čudovit kristal, takrat, ko občutite ljubezen in hvaležnost. No in prav tukaj je za moje pojme najtežje, ker kako občutiti ljubezen do sebe, ne? Ker lejte, mi kreiramo iz tega ven, kako smo mi, kako smo do sebe. Ker ta prvi odnos je do nas samih. Se pravi, se bomo v osnovi, se moramo zdaj vprašati in zdaj pa gremo spet na korenine družinskega debla in se prvo stvar vprašamo. In zdaj si prosim napište, kaj je tista lastnost, ki me najbolj moti ali pa me je najbolj motila pri moji mami. Prosim, napište. Ali pa več lastnosti. Moja mama je vedno. Ali pa moja mama nikdar ni. Zdaj tisto, kar slišam, me pohvalila. Je vedno kritizirala. No, se v osnovi
Take izkušnje imam ne nazadnje tudi jaz. In zdaj, ko sem že v odrasli dobi enkrat z mamo govorila o tem, ko je spet nekaj kritizirala in se rekla, veš, mama, vedno dobivam kritike, pa pri vsem tem, ne nazadnje, kar delam, pa sem že vse teh knjige napisala, ne bi bilo fino, če bi mogoče rekla, to si pa dobro naredila. Pa reče, to pa ne moš reči, da te nikdar nisem pohvalila. Se rekla, lej, mama, probaj se spomniti na eno drobno stvar, da rečeš, ne vem, to si pa dobro naredila. In je rekla, to pa ne more biti. In se rekla, veš, se je ni. Pač, ker je ne moš najdeti, ker je ni. No in takrat je pol ostala v tišini in drugič, ko pridem domov, kuham rižoto, jo dam na mizo in mama vzame rižoto, jo proba in pravi, no rižoto si pa dobro skuhala, da ne boš rekla, da te nikdar ne pohvalim. Sem rekla, no vidiš, in kaj je ona dodala k temu? Veš, jaz te ne hvalim zato, ker kogar se hvali, se pokvari. A vidite? In se pravi, zdaj ni to, ne vem, krivda moje mame, ker me ni zmogla pohvaliti, ampak je zdaj na men, da sama sebi rečem, ej, dobro ti gre, to si pa dobro naredila, ponosna sem na te. Se pravi, če tega niste slišali od svojih staršev, je vaša naloga, da sami sebi poveste, kako ste fajn, kako ste dobro, kako vam vse dobro gre v vašem življenju. In zdaj pa pojmo naprej, a ne, ker vsi imamo neke odnose okrog sebe, ne, te družinske korenine in je tukaj vprašanje, kako se odzvati na negativno energijo dementnega človeka, ker ko ima določen človek demenco, postane res lahko zloben, mislim, postane zloben, ne lahko zloben. Mnogi postanejo tako zlobni, da je to nekaj nemogočega in če je vaš bližnji postal najenkrat zloben, to so prvi znaki demence. Zdaj pa kako narediti? Lejte, karkoli, ne, eno stvar je, dokler imamo mi rane, recimo tako kot sem jih jaz krpala svojo dušo, je težko stati miren. Recimo, takrat, ko je dejansko moja mami imela izbruh demence, mi je za rojstni dan rekla, da ji je žal, da me je rodila. Verjemite mi, da takrat ni bilo tako, da sem rekla, mama ima demenco. Takrat sploh nisem tega še razumela, ampak mi je bilo tako, bolj bi bilo za njo, da ne obstajam. Je bila zanimiva šola za me. Ampak dosti normalno lahko z mojo mami govorim, zaradi tega, ker vem, da skozi njo je govorila bolečina, da ja, jaz sem ji mogla odpustiti, da sem krivec za vso njeno trpljenje, ki ga drugače mogoče ona ne bi imela v življenju, ampak sem se jaz trudila, ga je imela, je ostala v bolnem zakonu in tako naprej. A veste, moja stvar je, da sem jaz njej odpustila, ker dokler mi ne odpustimo, tok časa smo zataknjeni in prav tukaj noter, ko se pogovarjamo, kako se odzvati na energijo dementnega človeka, ko vam nekaj tanga reče, ker je ti si taka, ne? Kaj se lahko zgodi? Dobiš nož v srce. Pa smo tam, kjer je treba predelati. In to, kar je potrebno predelati, je... Jaz sem v bistvu, zdaj vam res govorim iz svojih izkušenj, kar sem imela sama za predelati. Danes recimo, če mama karkoli slabega reče, rečem nazaj, mama, tudi jaz te imam rada. In je to to. Se pravi, ne grem na nižje vibracije, me ne more več prizadeti, zato ker sem v sebi pozdravila vse rane. Dokler pa nisem pozdravila vse rane, vam pa povem, da je bilo težko. In verjemite mi, nobena stvar ni za brez veze. Nobena stropena mama ni za brez veze. Potrebujete jo, zato da pozdravite svojo dušo. Noben odnos, tudi partner, ni za brez veze. Vsak ima točno ta pravega starša, točno ta pravega partnerja, točno ta prave otroke. Točno to, kar tist trenutek potrebujemo, zato da bomo pozdravili svoje rane, ki jih vlečemo s seboj kot duša. Ali pa karmične vezi, ker ne nazadnje, ne? Mi si izberemo starše prav z namenom, da bomo pozdravili tisto, kar
Ker mogoče bi se kakšni osebi izognil, ampak ker jo imaš kot starša, ga imaš tukaj in ga predelaj. Ne nazadnje, zdaj je energija Božiča, energija družine, energija, ko se bomo na konc koncev sorodniki srečali. Ne? In vemo, da pogosto takrat, ko so prazniki, zna kaj pometati ven, kakšno rano, kakšno bolečino. In da je včasih dejansko takrat, ko družina pride spet skupaj, to vir prepiral. In eno stvar, ko bo pa vsak v svoji družini, pogledajte, ne v svoji družini, pri sebi pozdravo svoje rane, ko pride družina skupaj, drugače ne more biti, kot da vse laufa. Prav drugače ne more biti. Gre se za to, da pogledamo pač svoje rane in spet gremo naprej še. Ne? Zdaj smo rekli za mamo. Zdaj pa greste še napisati, kaj je tisto, kar mene pri mojem očetu tako močno moti in moj oče je vedno ali pa moj oče nikdar ni. In ko se boste odgovorili na te dve vprašanji, boste imeli točno to, kar imate vi za predelati. Toplo vam priporočam, preberite knjigo Celestinska prerokba. To je, mislim, da šesto spoznanje, govori o tem, kako pomembno je, da pogledamo resnici v oči glede staršev. In ko sem jaz brala knjigo Celestinska prerokba, dejansko hkrati jo je brala tudi moja sestra in sva se pogovarjali o tem, kaj njo moti pri očetu, pa kaj njo moti pri mami. Vam povem, da sva pogruntali, da midve nimava istih staršev, ker to, kar mene moti pri starših, njo sploh ni zmotil. In to, kar je ona omenila, da ata je vedno, mama je vedno, a res ne. Jaz tega nisem opazila. To pomeni, da imava povsem različno šolo. Oja, morala sva se posrečati, zato ker imava tudi med sabo kakšno stvar za predelati, kakšen del karme nakupičene. Tako da verjemite mi, noben odnos ni za brez veze. Zdaj pa tisto, zakaj smo še vedno pri koreninah družinske karme. Zato, ker prav ta družinska energija je tisto, kar mi moramo predelati. Tiste rane, ki jih ramo predelati in zdaj pa pogledajte. Če smo mi dobivali od malega neka sporočila, denar je slab, ljudje so barabe, ljudem ne smeš zaupati, ne nazadnje, da ste se pogosto doma pogovarjali o tem, kakšni so sosedi, koliko imajo, le, ka so spet nekaj kupili in tako naprej. Se pravi, je v vas usajenost oziroma si je vaša duša izbrala družino, kjer se je gojila zavist. Se pravi, če vi opazite, da je vaša mama bila vedno zavistna do nekoga, ki je imel več, pomeni, da imate vi siguren en del za predela tudi zavisti. A veste, ne vem, poznam eno družino, kjer se je zmerom pogovarjali, jah, te kmeti, njim je lahko, te kmeti vsega imajo dovolj. Jaz sem s kmetov doma, ne? In točen vem, kaj pomeni biti na kmetih doma in točen vem, kaj pomeni delati od zjutraj do zvečer. Delati takrat, ko so vsi na morju, ker ne greš na morje, zato, ker si na kmetiji dobesedno privezan. In veste, vsakič, ko sem zaslišala to, a te kmeti, njim se lahko, jim je za pobrat, mi je bilo tako, kaj imaš ti proti kmetom? Ja, danes vem, kaj ima proti kmetom, ker so bili v bajti in ker so njena mama je delala na kmetiji in živeli so sicer v hiši, ki ni bila njihova, ampak na tej kmetiji so imeli za preživetje in nikdar niso bili hvaležni za to, da lahko preživijo tam, ampak je bilo zmerom, le te kmeti imajo kona, pa oprego, pa toliko imajo denarja, pa vsega imajo, ni čudenega, kaj mi delamo za njih. A veste, in seveda cela rodbina zdaj predeluje nekaj, neko okužbo glede denarja. A veste, dajte premisliti, o čem ste se pogovarjali doma za mizo? No, zdaj, če boste pa prišli do zaključka, se sploh nismo pogovarjali, se smo se samo kregali, a ja, pa imate pa zapredelati neko jezo. Ne? Vsak lahko najde dobesedno v tej domači kuhini, kjer ste odraščali, tam se je dobesedno skuhalo to, kar imate vi zapredelati. Kot duša, ker ste si vi zbrali to, kar imate zapredelati. No in tukaj pol naprej v teh koreninah dobesedno leži
to, kar imamo mi za predelati. Ne? Te vzorci, o tem ne bom pač govorila več, ampak je pomembno, da vsi ti vzorci se zapišejo na te temeljne čakre pod popkom. S popkovino smo povezani potem še z energijo staršev, se pravi s to z mamo. Tako da dobesedno, to je energija, ki je povezana, ki gre, ki te enostavno veže. Zanimivo pa je, da tale popkovna čakra, na drugi strani so pa, tukaj so ledvica, no, a ne, ledvički. Se pravi, je točno preko popkovine se, kako ne vam rečem, energija pripenja na to, nadledvični žlezi, kjer se proizvaja stresni hormon. Stresni hormon je pa potem dejansko tisti, ki odloča, a ne, smo takole, ves čas, ki bi potres pojedali. Se pravi, v domači kuhini leži ključ do tega, da naredite premike naprej. No, zdaj bomo pa šli naprej, ne? Gremo na čustva in moramo pogledati, kam se zapisujejo vsa ta čustva. Seveda, mi pogledamo najprej družinske bolezni. Spet se vrnimo nazaj na družinsko deblo. Družinske bolezni so povezane s tem, da recimo a ne, po družinskem deblu se prenašajo genske bolezni, ki so povezane z žalostjo, se pravi, žalost se naseli v trebušno slinavko in imate lahko v družini probleme z sladkorno boleznijo. Lahko imate velike težave s holesterolom, ki je povezan z jezo, ki se naseli v jetra. Lahko imate žolčne kamne, ki ravno tako, to je že toliko močno, da že sami sebe kamenjate. Po drugi strani, družinska karma, recimo rečete, vsi v družini imamo pritisk, pomeni, da je spet jeza, ki se črpa v višje čakre. Potem, v glavnem, vse te bolezni, ne, družinske, genske bolezni, se pravi so nenalezljive bolezni, ne nalezete se raka, ne nalezete se pljučnice visokega pritiska, ne nalezete se težav s ščitnico, to so bolezni, ki jih imate po družinskem deblu. In je tukaj noter tudi ključ razumevanja, kaj imate vi za predelati v vaši družini. No in v glavnem, poglejte, strah. Strah je zanimiva zadeva, ne? Je okužba s strahom. Kaj, če me ljudje obsojajo? Kaj, če bo nekdo rekel, da sem slab človek? Kaj, če, veste, kaj, če? In vsi smo v mladosti slišali, strah je votel, okroga pa nič ni. Ampak ja, ja, strah je tako močno oprijemljiv, ker se odraža v astmi, ker se izraža v demenciji, ker se odraža v glavobolih, v holesterolih, holesterolu in težave s hrbtenico. To je vse strah. In zdaj mogoče pomislite, jo, jaz imam pa take težave s hrbtenico, kako naj se znebim tega strahu? Mogoče se je vaša duša odločila, da bo pa prekinila družinsko karmo in da počisti za nazaj vse, kar se tiče strahu, tudi mogoče tega, kako ženska stoji v svetu, kako se izraža v svet. In je čas, da začnete delati zdravilno molitev dekodiranja prav za strah. Ker če boste strah, ne, zdaj pa potem pomisliš, aha, kako naj zdaj ta strah odkodiram? In date zdravilno molitev dekodiranja, naj se ščistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane, ne vem, z demenco, ki so povezane z debelostjo, strah, ki so povezane po potrebi, po varnosti. A veste, gre se za to, da boste vi pogledali, kje imate težave in tukaj vam vsekakor priporočam, vzemite knjigo v roke, ko imajo čakre žur, ker jaz sem dobesedno to, te podzavestne programe pisala na podlagi svetovanj strankam, ker dejansko preko strank sem prišla preko svojih podzavestnih vzorcev do tega, da sem videla, kje je tukaj temeljna težava. In je treba dejansko počistiti podzavestne strahove. Poglejte jetra, sedež jeze,
lahko je celo potreba potem, da vedno občutim jezo. Recimo, jaz sem v svoji podzavesti nosila potreba potem, da se počutim izkoriščeno. Kot bi nosila velik jumbo plakat, izkoristi me. Vi imate pa lahko podzavestno prepričanje, potreba potem, da sem vedno prestrašen, da se moram skrivati. A veste? In če imate potrebo potem, boste vedno najdali nekaj, da boste se skrivali, da boste prestrašeni, da boste imeli take oči, kaj pa če. A ne? In boste videli, začnite to delati, ker ta jumbo plakat ga je dobesedno treba počistiti, a ne? Da iščem nekoga, ki bo pritiskal na moje tipke, ker že same zdravstvene težave so povezane s tem, da dobesedno vemo, kje je težava. No, zdaj imam pa tukaj eno vprašanje, kaj pa strah pred izgubo svojih bližnjih? Ta strah vedno izvira iz preteklega življenja. Če imate strah, da boste izgubili svoje bližnje, žive, jaz sem hotla povedati, svoje bližnje, ste jih sigurno že izgubili v enem drugem življenju. In v tem življenju se jih oklepate, v tem življenju preverjate, v tem življenju boste vse naredili, da še enkrat jih ne boste izgubili. Mogoče imate v svoji podzavesti program, če še enkrat izgubim svoje drage, tega ne bom preživela. Tako da to je treba preveriti z mišičnim testom, da pridete točno do vzroka. Videla sem preko svetovanj, jaz imam takole naštiman čaj, sam trenutek, da podmažem moje grlo. V glavnem, videla sem preko osebnih svetovanj, da je največkrat velika težava pri, zdaj govorim za ženske, glede na to, da je večji del so moje stranke ženske in tudi na svetovanja prihajajo dejansko po večini ženske, da dejansko v zadnjem življenju med drugo svetovno vojno, da so bile na peronu, to sem parkrat videla, da so bile med ljudi ali pa med temi, ki so jih peljali v taborišče in da so jim otroke iztrgali. In še zdaj imam kurjo pot in grem s tam, da nekdo izmed vas, ko zdaj le tole posluša, da ima kurjo pot, je to čista resnica za njega. Jaz sem zdaj čista v kurji poti, tako da mogoče prav ta gospa, ki ima strah pred izgubo svojih bližnjih, da je to vzrok. In dejansko moramo iti, ne iti v zadnje življenje, ampak odkodirati strah. Od tam, se pravi vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s strahom, ki ga nosim iz zadnjega življenja, ko mi je bila iztrgana družina. No, ne vam povem, da točno s takimi vprašanji, da vam pomagam odkodirati vaše strahove, s tem se bom ukvarjala v šoli. Ena po ena, z enim po ena, v bistvu, ko bomo imeli webinarje skupno, tisti, ki boste v šoli, imate na osebna svetovanja popust, lahko pridete k meni in predvsem tisti, ki povzamete napredni paket, imate pa vsak mesec enourni pogovor pred z mano, v živo, zaradi tega, da gremo čez vaše programe, da vidimo, kje ste. In že samo to, če gledamo, da samo osebno svetovanje vsak mesec je vredno koliko 2400 evrov. Ja, točno. Napredni paket pa veste, da je 900 evrov. No, tako da v glavnem, vem, da v naslednjem letu bom podala roko tistim, ki res želite narediti premike naprej, da boste počistili tudi karmične vzroke, zakaj se vam to dogaja, kar se vam dogaja. Ali pa poznam eno gospo, ki je sicer medijsko izpostavljena, ki je obsedena s strahom pred tem, da bo izgubila otroke. Ampak gre se glede zdravil. Tako da pomeni, da verjetno je v enem od preteklih življenj ona izgubila otroke med kužno boleznijo. In tudi večkrat sem že delala s strankami, ko so izgubile otroke med kugo. In je v bistvu zdaj s to korono, ko je prišla kužna bolezen, prišel tak strah, taka obsedenost s tem, da bojo izgubile otroke, da morajo za njih poskrbeti, da morajo vse jim vtakniti dobesedno v rit, kar še enkrat ne bo preživela, da izgubi otroke. Tako da v glavnem, če čutite, da imate nek tak grozen strah, pomeni, da to vlečete iz preteklih življenj,
Recimo, jaz nam reka, da me je strah injekcij, ampak mi je vedno neprijetno, ko gledam, da injekcija, se pravi igla, prodira v kožo. In vem, da v zadnjem življenju so delali na meni preizkuse v taborišču in sem umrla zaradi posledic teh preizkusov. In na podlagi tega sem bila potem slabokrvna 22 let, v bistvu do takrat, da sem začela z vitamini se ukvarjati. Imam tukaj vprašanje. Če pozdravim svoja čustva in te probleme, in ko se to zdravi, če to vpliva tudi na naše otroke? In seveda, odgovor je ja. Ker poglejte, zakaj je tako pomembno, da mi gremo počistiti svoje podzavestne programe. Podzavest je tako kot ledena gora. Ne? Tukaj noter so kode. Ampak dejstvo je, da ob spočetju se združita celica očeta in celica mame, da nastane pač otrok, ki se začne razvijati. In tukaj nastane nova celica. No in zdaj Inštitut HeartMath je delal preiskave in so prostovoljcem podrgnili celice iz neba in so jih dali v eproveto in so jih te v eproveti takole držali in so te prostovoljce prosili, da misli nekaj pozitivnega, ne bolj srečne spomine, in so se te celice v eproveti začele obnavljati. In potem so mislili na nekaj zelo žalostnega, prav tragične dogodke in te celice v eproveti so začele propadati. In so prišli do zaključka, da zanimivo z mislijo lahko vplivajo na žive celice. No, potem so pa te celice dali pol metra stran, pa se je zgodilo isto, pa so jih dali v drugo sobo, pa se je zgodilo isto, pa so jih odpeljali 30 km stran, se je zgodilo isto. Se pravi, dokler so celice žive, čutijo vibracijo tega lastnika. Zdaj pa pomislite, otrok, ki je skupek, se pravi dve celice, oče in mama, se združita in nastane novo bitje. In te dve celice se delita, se deli in nastane človek. Se pravi, vsakič, ko jaz pri sebi neko kodo pozdravim, vplivam na 50% tega mojega otroka, zato ker 50% je dobesedno mojih celic. A je to tako? In 50% od očeta. Se pravi, vse, kar naredite, boste vplivali dejansko ne samo na svoje otroke, tudi na svoje vnuke, pravnuke in pravnuke. In a veste, kot slišim, kar rečejo, jaz sem prestara, veš, da bom tole šla čistati, sej, jaz bom vsak čas umrla. Nared to za vnuke, nared to za tvoje potomce, ker kar bomo mi počistili, njim ne bo treba. Pomeni, da dobesedno porežemo korenine družinskega debla, presekamo nekaj. Enostavno se ne napaja več tista bolezen od tam, ker nima več povezave. In zdaj, če imate v družini recimo sladkorno bolezen, dajte preveriti v svoji podzavesti, če imate mogoče potrebo po kronični žalosti oziroma program vse je za manj. Ne se ne da spremeniti. Vse gre k vragu. Se bo vse itak propadali in tako naprej. Veste, probajte. Zdaj pa kako pa počistiti strah, da bom v kratkem umrla? Ta vprašanje je zelo dober. Vam pa lahko povem, da ste prišla zdaj do točke, kjer ste v enem od preteklih življenj že umrla. Prav na ista starost. Ko prideš na isto starost, se aktivira. Je tako, veste, tako kot pri smrkcih, ko prije tist, ki nosi darila, pa naredi presenečenje, pa naredi bum. No, tako se vam dogaja v vašem življenju. Prideš do določenih let, dobiš presenečenje in naredi bum. In potem se ukvarjaš s tem bum. Dobesedno to se dogaja v naših življenjih, se pravi, date zdravilno molitev dekodiranja, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s občutkom, strahom, da bom v kratkem umrla. Zdaj, če bi prišla k meni na osebno svetovanje, bi še seveda šle pogledati, kje ste umrla pri tej starosti,
kaj se je zgodilo, kateri akteri so bili, lahko da je bila nasilna smrt, lahko je bilo posilstvo, davljenje in tako naprej. Pač ne več traumatičnih zadev predelujemo, da se razumemo. Zanimivo je, da pri men, ko sem predelovala te moje vzorce, meni so se pokazali samo traumatične, so se pokazala samo traumatična življenja. Kot da srečna ne bi obstajala, ampak kaj ne vam rečem, se na konc koncev duša pride v to življenje z namenom, da bo pač počistila travme. A ne? Namo reka, da je tukaj pa raj na zemlji, še deleč tega, ampak verjamem pa, da ga lahko stvarimo. Verjamemo to. No, zdaj pa pojmo naprej. Se pravi, če ne naredimo nekaj na tem čiščenju, bo slejko prej začela naša energija padati. In pristanemo v utrujenosti in potem, ko pristanemo v utrujenosti, rečemo emšo medaje, a ne tako upravičilo, to je normalno, in potem pademo v bolezen in to rečemo čist normalno, da je to tako. Ja, seveda, fizično, danes o fizičnem telesu ne bom govorila, to je tema za drugič, ampak fizično seveda se morate nahraniti, morate poskrbeti za celično presnovo, rabite dobre maščobe, rabite B vitamine, C vitamin, ker smo fizično tukaj na svetu. Tudi stres povzroča, kronični stres povzroča, da nam kuri vitamine in pomankanje tehničnih elementov povzroča bolezen. Ampak, če vam pa jaz naluknjeno mojo auro in ves čas oteka energija, pomeni, da sem tako kot sod, jaz lahko ves čas mečem vase vitamine, ampak bo vse ven otekal. Sem še vedno nekak tok, da držim glavo nad gledino, se recimo lahko primerjamo to. Zato je bolj pametno, da se jaz lotim tega, kar je pod preprogo, da se lotim tega, kar je nekaj skrito, čemer se ne govori, mogoče v sramoti družine, mogoče mečkam pobrskam za nazaj, kaj so pa občutili moji predniki, zato, da jaz vidim najprej, ne, da grem ta prvo na prvi koren, a se reče tako, se pravi na starša, pa na najbližje brate, sestre, najbolj ožjo družino in da potem od tukaj naprej grem naprej po vzorcih, da iščem, kje je tisto, kar mi povzroča nizka čustva. Ker samo preko čustev lahko vem, kam grem. A ne? In dobro, dolgočas je nam rekla, da je nizko čustvo, ampak tisto, veste, bolj ne moraj, nemoč, bi bilo bolj ta prava beseda, nemoč, tako, vse je za manj. Se ne da spremeniti. A veste, ko lezeš na kupček, namesto da bi vedno bolj strumno, nekako padeš v neko utopelost. Včeraj sem dobila sporočilo in je bilo tako, da sem ga prav prebrala otrokom, ker mi je bilo tako po eni strani smešno, po drugi strani pa tragično. In ga bom probala najdati, sem dobila sporočilo gospe, ki je napisala, jaz sem dobro, jaz sem zares dobro. Moja mama je dementna in ko me čaka na smrt. Moj oče ima neko drugo bolezen in joj, samo da bi umrl ali pa ne, da bi se pozdravil. In jaz ne morem več. Ampak jaz sem v redu. Najrajš bi šla v poslo in bi počakala, da umrem. A res ta gospa tako dobro? Mislim, da ni tako dobro, da je zrela za kakšno pomoč, a ne? Če bi se samo zabubil poslo in čakal na smrt. Se pravi, kje pa zdaj začeti? Kje začeti, da skreiramo boljše življenje? Prva stvar je odpuščanje. In zdaj, če ste mogoče v tej fazi, kjer sem bila jaz nekoč, ko sem bila jaz nekoč na tej stopni, ko sem rekla, ne, jaz do nikogar nimam nobene zamere. Jaz sem čisto redo. In potem, ko sem začela brskati po svojih čustvih, sem prišla do zaključka, da sovražim svojega moža. Je bilo tudi tako, ne, jaz sem dober človek, jaz nikogar ne sovražam. A ne? In nisem bila niti zrela še, da bi pogledala resnici v oči. Druga stvar pa nisem niti imela orodja, kaj ne zdaj s tem delam. Tako, počutila sem se kot žerjavca, ki jo imaš v roki, dobiš žerjavca v roke, ne moreš jo držati in jo spustiš in jo spraviš. Ne obstaja. To ne obstaja. A ne? Ker ta nizka čustva je nekaj, kar nekaj z njimi moraš narediti, ne moreš jih obdržati.
No, in v glavnem. Seveda, ko sem potem šla preveriti, zakaj je v meni sovraštvo, seveda iz preteklih življenj. In to je bila v bistvu ena taka stvar, kjer sem morala začeti delati na odpuščanju. Vam povem zgodbo iz svojega življenja. 8 let nazaj, decembra, ne, 7 let nazaj, decembra, točno. Takle čas je bil in vem, da smo šli k polnočnici. In pri polnočnici, jaz sem prej pošteno delala na odpuščanju. Prav na odpuščanju vsem, ki so me kdaj koli ranili, predvsem pa do mojega zdaj bivšega moža. In takrat pri polnočnici sem dobila tako en tak blagoslov. A veste, kako lepo je bilo, ker je bilo tako, sedaj, ko si odpustila, se ti bojo odprla vrata, boš lahko šla naprej. In sem dejansko čez par dni se potem zmenila za to hišo, kjer zdaj živim. Se pravi, se mi pokazala priložnost, da lahko grem naprej, da sem blizu, da lahko za otroke poskrbim in tako naprej. In seveda, zdaj pa naprej razlagam, po 7 letih se je pokazalo, da s temi ljudmi imam ravno tako kakšno stvar za predelati, se pravi, da nič ni slučaj, da sem rabila točno te ljudi v svojem življenju, zato, da lahko spet blagoslovim in grem naprej. In verjemite mi, vse, kar se vam dogaja, niso na ključja, ampak je na ključ. Pač ni drugač. Ne more biti drugač. No, zdaj imamo tukaj še eno vprašanje, kako se rešiti hudih migren. Odkje izvira migrena, če te glava boli? Zakaj te glava boli? Migrena je vedno povezana s korensko čakro. Se pravi, gospa ali pa gospod, ti, ki si se prijavil pod anonimni uporabnik ali prisostvovalec, velike težave imaš s korensko čakro. Migrena je največkrat povezana s tem prepričanjem, kdo jaz sem. Druga stvar je pa migrena ogromnokrat povezana s strelom v glavo. Tako. Direktno. Iz preteklih življenj, ko te je nekdo ustrelil. In tudi v tem življenju te nekdo na nek način pobija. No in do tega je potrebno pač odpustiti. Pogledati, kaj je tisto, kaj te najbolj mori s tem človekom, mogoče najdeti vzrok iz preteklega življenja, kaj se je točno zgodil, ampak dejansko odpustiti. In mogoče vam bo najbolj enostavno, na internetu sem objavila meditacijo za odpuščanje in zdaj čistko glede odpuščanja pišem v knjigi, ko ima življenje žur in je v tretji osebi napisana ta meditacija za odpuščanje. Ta meditacija za odpuščanje gre na ta način 336 v knjigi, ko ima življenje žur. In vam bom par stavkov prebrala. 363. No, da najdem in vam takoj povem. Se pravi, začne se na ta način. No, ki jo pa zdaj imam. No, jaz se vam upravičujem, ker moram najdeti. Vam bom govorila na pamet. Jaz, pa date svoje ime noter. In rečete, če bi bila jaz. Jaz, Minka, pozdravljam dušo v tebi. Jaz, Minka, prepoznavam dušo v tebi. Oba sva otroka stvarnika. Oba sva na to zemljo prišla, da predelava lekcije. Za vse rane, ki sem jih občutila in jih občutim, ti odpuščam na vseh ravneh in te spuščam. Spuščam vso svojo jezo, zamero in vse svoje bolečine, v vseh smerih časa in prostora. Spuščam vse, kar mi ne služi. In potem vdihnete skozi nos, v osnovi je 336, takole, in vdihnete skozi nos in potem vdihnete skozi usta in greste naprej. V glavnem, gre se za to, da spustite to osebo. Jaz, ko sem začela delati to meditacijo za odpuščanje, jaz vam povem, da so mi take solze tekle, pa je bilo to pol, ne vem, recimo pred 5 leti, ker so mi ostali še nekateri odnosi, ko enostavno nisem zmogla odpustiti. In zanimivo je bilo, da v eni od teh meditacij je nasprot mene prišel tast, bivši tasta, ne? Sem rekla, pa kaj imam pa jaz z njemu?
In ko sem začela to meditacijo delati, sem prišla do zaključka, da sem v osnovi njemu zamerila zaradi vzgoje, ki jo je nudil mojemu bivšemu možu. A ni noro? Kar nekaj, a ne? Mislim, kar nekaj. To je to, kar imate vi tudi za počistiti, a ne? Vsak izmed nas ima nekaj za predelati. No, zdaj sem najdla na 338. Odpuščam ti na vseh ravneh in te spuščam. Sproščam so svojo jezo, zamero in razočaranje do tebe. Sproščam so svojo bolečino na vseh ravneh in te spuščam. Osvobajam sebe in osvobajam tebe. No in potem v naslednjo knjigo, ko imajo, čak, ali ne, duša žur, medu se leti po tleh, tukaj noter, sem pa dala meditacijo za odpuščanje sebe, sebi. Sproščam so jezo do sebe v vseh smerih časa in prostora. Ker ja, lejte, včasih naredimo kakšno stvar, ki jo mogoče smo naredili, kakšno stvar, ki jo danes ne bi naredili. Bi mogoče naredili s to pametjo danes drugače, kot smo naredili. In sebi odpustiti za neka dejanja. Največkrat vidim, da ženske ne morejo sebi odpustiti, če naredijo splav. Pač tukaj noter je tako, ne morejo iti preko tega, ne morejo se odpustiti in ne morejo odpustiti partnerju, ker jih ni podprl. In to je v bistvu toliko močno, da nastane naenkrat tako čisto odbojna energija. Da ne, zdaj, če gledamo, spet pejmo, kako kreirati novo leto bolj srečno? Ja, dokler ne odpustiš, boš imel iste drame. Ne moreš. Se pravi, se je treba začeti ukvarjati z bolečinami, zato da to počistimo, da lahko gremo bolj svobodni naprej. Pač vem, da ni enostavno brskati po podzavesti, ni lušten, ampak je nujno potreben. No, pojmo zdaj še mečka na čustvene vampirje in na ljudi, ki nam srkajo energijo. Eterične vezi, dobro, tukaj je tisto, kot ta prijateljica pokliče pa začne. Joj, veš, da, in vam posrka energijo. In predvsem, ta energija, te eterične vezi, vi lahko prerežete. Kako se točno poreže te eterične vezi, to vas bom učila v šoli. Kaj je treba narediti, kako naredite in kako predvsem zaščititi svoje energetsko polje. Ampak, kar pa vi lahko vsak dan naredite brez tega, da imate neka strašna znanja, ko veste, da vas nek odnos tako grozno izčrpava, mogoče zdaj le pomislite, ah, mami, bom šla na, ne vem, za Božič, si preprosto prelepite popek z flajštrom. Kako se reče? Obližom. Moja slovenščina. Se pravi, obliž date čez popek in s tem v bistvu, zakaj to deluje? Ker namera, ki jo vi date, ko zalepite popek, je moja energija ostaja pri meni. Se pravi, ne dovoljujem ti več, dovolj je bilo, tvoja energija je tam, moja je tle, super je. So še druge tehnike, tem več drugič, ampak to je čisto preprosta in če veste, da ste v močno toksičnih odnosih, tudi mogoče v službi, prelepte si popek. Videli boste, kako boste hitro ohranjali energijo in kako se vam ne bo dogajalo, da boste takole, ko ena sova, kako me še preživite, ko ste kot hipnotiziran. In te ljudje, ki se napajajo z vašo energijo, so zmerom bolj, zaliti, vi pa hote k palačinka po svetu. No, to so eterične vezi. Zato, ker cilj je, da se spravimo pač v ravnovesje. A ne? In tukaj noter tudi na pomoč lahko pokličete vijolični žarek očiščenja. In vijolični žarek očiščenja je vijolične barve. In ko začnete zavestno klicati vijolični žarek očiščenja, to imate navodila v knjigi, ko imajo duša žur, zadej pri vijoličnem žarku očiščenja. Ko začnete to delati, gre skozi vas toplota. Ampak ta vijolični žarek očiščenja ne skuri samo energijske vampirje, skuri celo gube, skuri vse težave. Vam povem, da deluje. No, meditacije vijoličnega žarka bomo seveda delali v šoli, ker želim, da to začnete na dnevni bazi uporabljati. Mislim, želim vam pokazati, kako jaz sama to uporabljam. No, Marija je tukaj komentirala, da obliž res deluje, ampak res deluje. Obliž
vam povem, da takrat, ko vidite, da zmerom znova pristanete kot palačinka na cesti ali pa čik, vam povem, obliž vedno deluje. Nekako namera, energija ostaja pri meni, deluje. Tako da poskuste to narediti, no zdaj bomo prišli naprej, na kreiranje. Prav, kdo, kaj vi želite zdaj v tem letu narediti? Kdo ste v resnici? Kam želite iti? Poglejte, vi kot duša imate svoj življenjski namen. Vi kot duša imate poslanstvo, da v tem življenju naredite nekaj. Mogoče se sprašujete, ja, kakšno pa je moje poslanstvo, kaj imam pa jaz za narediti? Ja, za začetek imate dovolj dela verjetno, da počistite to, kjer so še težave. A ne? Spet vam iz svojih izkušenj govorim. Jaz sem se leta nazaj, ko sem začela brati knjige za pozitivno mišljenje, sprašvala, kakšno je moje življenjsko poslanstvo. Ja, zdaj vem, da prva stopnička v mojem življenjskem poslanstvu je bilo, da zgradim samo vrednost. No in zdaj bomo pa začeli tukaj, kaj jaz lahko naredim zdaj že med prazniki za svojo samo vrednost. Kaj je tista skrivna sestavina, ki vam bo najbolj pomagala pri vsem? No in zdaj vam povem, seveda, gospa Alda, ki je toliko shujšala, ki je začela pri ogledalu. Vsakič, ko je šla mimo ogledala, je rekla sama sem, rada te imam. Ki sem jaz začela, ko sem začela graditi zdravo samopodobo pri ogledalu. Vsakič, ko sem šla mimo ogledala in takrat je bila ta mala hčerka stara, dojenček je bila, zdaj bo stara 19 let. In če je kaj ni bilo, je po noči jokala in ko je po noči jokala, sem jo nosila iz dnevne sobe preko predsobe v spalnico in nazaj. In vsakič, ko sem šla mimo ogledala, sem rekla, Minka, rada te imam. In sem šla tja in sem šla nazaj. Minka, rada te imam. Sem šla, Minka, rada te imam. In sem si to povedala neštetokrat. Minka, rada te imam. In lejte, če vi tega sebi ne boste povedali, rada te imam, kdo mislite, da vam bo povedal? Če vam niso povedali tega v otroštvu in če mogoče zdaj ste tako kot kuža, ki čakate, da bo nekdo rekel, ej, v redu si. A vi ste tako, a bo kdo rekel, a bo kdo pazil, da sem jaz v redu? Lejte, začnite pri sebi. Vam povem zgodbo zdaj. Tole španko, ki smo jo imeli pri nas, je bila zanimiva izkušnja. Punca je stara 16 let, očitno zelo nizko samopodobo, odgovarjala je na vsa vprašanja. Ja, ne vem, mogoče, ne vem, ne. Se pravi, ona je bila, tako kot bi spraševala recimo 3-letnega otroka, ki zna reči, ja, ne. Ja, ne. In to je bilo tudi vse. Naporno, zelo naporno. In v osnovi, zakaj se je tako obnašala, ker je prišla do zaključka po prvih parih kontaktih, da jo ne maramo in da ni v redu. Halo. In karkoli smo naredili, karkoli je bilo, ona je iz tega svoje predispozicije, oni me ne marajo. In je nemogoče komunicirati s človekom, ki ima prepričanje, da ga ti ne maraš. Nismo nikamor prišli. Včeraj zvečer se je dejansko šele odprla in je bilo naporno, je bilo res, res naporno. In zanimivo, ne, vse to, ta njena, kako se je počutila, izhajalo iz njene nizke samopodobe. Se pravi iz tega, nisem zadost, oni me ne marajo zaradi neke, ne vem, kaj ona pričakovala. In na koncu je nastalo tako, da za nikogar ni bilo prijetno. In zato, če vi želite drugačno življenje v novem letu, začnite graditi samopodobo. To ljubezen do sebe. Začnite, mogoče, jaz verjamem, da imate knjigo doma, ko imajo hormoni žur, ker to knjigo po moje imajo vsi. In ko imajo hormoni žur, prvo poglavje govori o tem, kako sem jaz začela graditi zdravo samopodobo. Kako sem jaz sama začela govoriti sama sebi, rada te imam. Rada te imam. In sem si ponavljala, Minka, rada te imam. In lejte, ko si tisočka, 2000, 10000 to ponoviš, začneš verjeti,
da si vreden ljubezni. In ko začneš verjeti, da si vreden ljubezni, začneš drugače postavljati meje, zato ker si rečeš, ne, zato ker se imam rada, ne pristajam več na to. Zato ker vse gradiš iz te svoje ljubezni do sebe, zato ker se imaš rada, ne moreš več pristajati na to, da si predpražnik. Ne moreš. In se pač postaviš za sebe, zato ker se imaš rada. Seveda, takrat, ko vi začnete korakati te korake za sebe, ti ljudje, ki stopajo po vas, pa si brišejo čevlja ob vas, ne bojo ploskali, ampak naloga vaše duše je, če imate te mučitelje, da nehate biti predpražnik in postanete boginja. Picasso je rekel, da obstajata dve vrsti žensk, eno so predpražniki in druge so boginje. No in če veste, da ste predpražnik, čas je, da se spremenite v boginjo. No in potem vam bom pomagala, da zasije vaša duša, da se povežete z vašo višjo dušo, da občutite to Kristusovo zavest v sebi. Potem vam bom pomagala, ker te korake sem sama naredila in znam vam pomagati samo pri tem, kar sem jaz sama prehodila, pri nobeni drugi stvari. Tako da ja, naj se zgodi v vašem življenju vse dobro in naj se zgodi v vaše najvišje dobro. Res vam želim vse res lepo, zdaj za praznike, blagoslovljene praznike, prav ta blagoslov. Blagoslavljajte vse v imenu Kristusove ljubezni. In boste videli, življenje, jaz res verjamem, da je lepo, res verjamem, nas pa šola na posebne načine in verjemite mi, da ste dovolj močni, da lahko to, kar vam je vaša duša namenila, tudi predelate. Verjemite. In zato večkrat si tudi ponovite, jaz sem. Kdo ti si? Jaz sem. Energija. Jaz sem. Kdo si ti? Uspeh. Jaz sem sreča. Govorite sami sebi, ker nihče tega ne bo naredil namesto vas. In verjemite mi, sebi imate vso moč, da spremenite okoliščine. Tako da, zdaj še eno povabilo, če koga izmed vas, če še nima kakšne knjige, napište mi mail, koda za popust 10% je zdravje, tako da lahko dobite knjige z 10% popustom. Z veseljem vam jih pošljem. Dejansko so pa te moje knjige vodiči, preko katerih sem dejansko tudi jaz sama delala korake, oziroma vsaka knjiga, ki je nastala, sem opisovala svoje korake, kako sem korakala. In zdaj jaz vem, da to, kar sem jaz prehodila, sigurno vas lahko tudi naučim. Tako da hvala vam, lahko noč. Če imate še kakšno, gospa Rika, dober večer. Lejte, ta gospa, ki sem prerekla, tako da veste, vesela sem. Gospa Rika, jaz upam, da sem vam odgovorila na vaše vprašanje. In hvala za vso podporo, predvsem pa za vso to energijo, zato ker je vzajemna energija in so webinari povsem nekaj drugega, kot pa samo govoriti v kamero, ker so živi, ker vem, da ste vi na drugi strani. Čeprav se direktno ne vidimo, ampak ko bomo v šoli, se bomo videli, zdaj vidim samo številke, ampak vsejen čuti se energija in hvala vam. Predvsem pa naj bo ta vikend, pa te prazniki lepi in predvsem blagoslovljeni. Tako da vse dobro vam želim. Uživajte in lahko noč.